Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, lep dober dan, zdaj še ni večer, vam želim na današnjem dogodku, na obeležitvi 70. obletnice osvoboditve oziroma konca druge svetovne vojne in v imenu, pozdravljam vas v imenu Zgodovinskega društva za Koroško, ki sodeluje pri teh obeležitvah, pri dogodkih, ki se dogajajo tukaj na Koroškem z odborom Poljana 2015 in v uvodu predajam besedo predsedniku tega odbora, gospodu Mirku Rozmanu. Ja, hvala lepa, lep pozdrav vsem, ki ste prišli na to okroglo mizo ob 70-letnici zaključnih bojev na Poljani. Ko smo razmišljali, kaj bi še kot aktivnosti še druge, poleg same proslave smo se Zgodovinskim društvom domenili, da naredimo eno okroglo mizo v Poljani, v vprašanjih nemške uprave tu na Koroškem, proti nacističnem odporu, končne zmage nad nemško vojsko in v drugih stvareh, ki nam bodo spregovorili. Verjetno, da niso vsi te navedeni, so tu vsi navedeni zgodovini. Ja. Vinko Skitek, univerzitetno diplomiran zgodovinar in doktorski študent, dr. Marjan Lenasi, nas stalni gost, dr. Damjan Guštin, direktor Inštituta za novejšo zgodovino v Ljubljani, Daniel Vuti, magister filozofije, Slovenski znanstveni inštitut v Celovcu, Alpsko-Jadranska univerza, dr. Risto Stojanovič, naš spremljevalec v teh dogodkih, zgodovinar in raziskovalec, ter dr. Karla Oder, predsednica Zgodovinskega društva za Koroškem, ki je bila obenem tudi pobudnica te današnje okrogle mize. Teda besedo, da ne bi odolačili besedo, prodajam temi. Zgodovinsko društvo za Koroško deluje že vse od konca 80-ih let in moram reči, da se pravzaprav ob vsaki okrogli obletnici nekako odzovemo in sodelujemo pri teh dogodkih, s katerimi skušamo dodati nekaj novega, novih spoznanj o dogodkih ob koncu druge svetovne vojne. Seveda je naše glavno prizorišče tukaj Poljana. In takole bom rekla, v teh dneh miniva 70 let od osvoboditve, 70 let od zmage nad fašizmom in nacizmom, 70 let od zaključnih bojev druge svetovne vojne na Poljani, 70 let od pomembnih in ključnih dogodkov v politični zgodovini Slovenije in pomembnih za življenje Slovencev. Upor proti okupatorju je stvar ponosa naroda, je pred kratkim v eni od oddaj Slovenskega radija dejal priznani slovenski zgodovinar dr. Aleš Gabrič. In prav upor proti okupatorju že leta 1941 je spremenil načrte nemškemu vojaškemu in upravnemu ustroju ter obrnil tok načrtovanih dogodkov, podreditve in uničenja naroda. V tem uporu Slovenci nismo bili sami. Upor tudi drugih narodov v Evropi in pomoč zaveznikov je po 4 letih težkih bojev in ofenziv ter z velikim številom žrtev strl moč napadalca. Skozi Mislinsko, Dravsko in Mežiško dolino se je maja 1945 valila množica nemških vojakov, njihovih sodelavcev, kolaboracionistov in tudi množica civilistov, ki so želeli priti v angliško zavetje na Koroškem. Poljana je v dneh med 9. in 15. majem od kapitulacije nacistične Nemčije in do končne predaje orožja nemških umikajočih se vojakov postala prizorišče zadnjih bojev na evropskih tleh. Posledice vojnega nasilja in vojnih grozot so ostale globoko v zavesti in v podzavesti ljudi. Strah, stiska, bolečina, izgube ljubljenih, ubitih in umrlih v boju na frontah, v taboriščih, so pustile globoke sledi vse do danes, a se tega v veliki meri ne zavedamo. O tem, kaj vse se je dogajalo pred 7 desetletji, so pisali številni avtori in raziskovalci. Dogodkom na Poljani se je najbolj posvetil dr. Risto Stojanovič. In na koncu se postavlja vprašanje, kakšno kulturno dediščino ohranjamo, jo varujemo in predstavljamo, z njo pa vrednote, ki so bile v letih vojnega nasilja, ovodilo tudi preživetju.
O tem se bomo danes pogovarjali za tem omizjem z gosti, ki so bili že predstavljeni. Zdaj pa vabim prvega gosta, kolega Vinka Skitka, da nam predstavi svoj prispevek, ki je naslovil Delovanje nemškega okupatorja v Mežiški dolini med 1941-1945. Lahko rečem, da pričakujem, da bo predstavil tudi nekaj več o delovanju nemške uprave v Mežiški dolini. To je pravzaprav tudi tema njegovega doktorata, ki ga je ravno pred kratkim oddal in bo ga verjetno uspešno zagovarjal. Prosim, Vinko. Tako je že Karla povedal, prej je to, bi rekel, del nek tak izvleček iz tematike, ki jo obravnavam v svoji doktorski disertaciji, pa bomo kar začeli z nekimi splošnimi podatki. Nemška okupacija, bi rekel, se nekako začenja 6. aprila 1941, ko države Nemčija, Italija in Madžarska na slovenskem območju nekdanje jugoslovanske meje nekdanje kraljevine Jugoslavije napadejo slovensko ozemlje in ga okupirajo. Poleg njih pa seveda še novo nastala hrvaška država, ki okupira območje okolice Mokric in Jesenic na Dolenjskem. Nemci sprva na zasedenem območju spostavijo vojaško upravo, ki zaseže vse strateške surovine in omeji gibanje prebivalstva z uvedbo policijske ure. Ta uprava traja nekako do 14. aprila 1941, ko Nemci ustanovijo ločeno za območje spodnje Štajerske in 4 vasi v Prekmurju, ločeno civilno upravo, ločeno potem pa tudi civilno upravo za območje Gorenjske, Mežiške doline in Dravograda. Ta civilna uprava ima svoj sedež na Bledu, vodi jo sprva Franc Kučera, kasneje za njim pa koncu leta 1941 postane šef civilne uprave Friedrich Rainer, dotedanji gauleiter na Salzburškem. Upravno-politična razdelitev se nekako do 20. januarja 1942 obdrži v obliki političnih okrajev, ki so imeli sedeže v Kamniku, Kranju, Litiji, Radovljici in Dravogradu, vodijo jih politični komisarji. Po 20. januarju pa je zaključen razvoj oziroma preobrazba upravne strukture v sistem, ki so ga že takrat poznali na območju Štajerske, Koroške, nekdanjih avstrijskih dežel, v sistem deželnih okrožij, ki pa so imela potem sedeže v Kranju, v Kamniku, ki so mu priključili območje Litije in v Radovljici. Meja Koroškega gau se z temi spremembami tudi spremeni. Njemu dodelijo območje, predvsem okrožnemu glavarstvu Velikovec, dodelijo območje občin v Mežiški dolini, Črna Mežica, Prevalje, Guštan in pa območje Jezerskega, deželnemu okrožju v Wolfsbergu pa območje Dravograda. Tu imamo dva zemljevida, na zgornji prikazuje, bi rekel, še to dilemo, ki so imeli Nemci v letu 1941, kako poimenovati to zasedeno območje, da bo imelo nekako enotno oznako. Mi smo nadejali kar oznako Južna Koroška, kar pa potem seveda ni bo pravilno in so že v naslednjem letu 1942 to oznako spremenili in mu nadejali poimenovanje Gorenjska oziroma Oberkrajn. Eden izmed glavnih stebrov nemške oblasti, okupacijske, je bil nemški represivni aparat. Vseh teh, bi rekel, enot, ne bom naštel, ker bi verjetno še kolegi za mano, bi izpostavil samo to, da so nekje konec julija 1941 v Mežiški dolini bili vsaj formalno ustanovljeni, kolikor so že dejansko delovali, je težko ugotoviti, enote Wehrmannschafta, in sicer 80 moških se je takrat že zaključilo svoje izobraževanje v Grbinju za vodje teh oddelkov oziroma pododelkov.
Na področju sodstva je Mežiška dolina spadala seveda pod sodišče v Pliberku, ki ga vodi sodnik Erih Velikonja. Območje Dravograda pa je takrat spadalo pod sodišče v Španheimu, kar pa je takratno nacistično ime za Šentpavel v Labotski dolini. O zaporih in taboriščih ne bomo na dolgo, zapori so bili na sedežu Gestapa, potem na orožniških postajah. Taborišča nam so znana, bi rekel, tri, v Guštanski jeklarni, bi rekel, tako delovno taborišče za prisilne delavce, potem dvoje prisilnih taborišč v Dravogradu pri gradnji hidroelektrarne. Bilo pa je vzpostavljeno v leto 1941 tudi taborišče na Poljani, in sicer za delavce organizacije POT, ki je popravljala, bi rekel, vse cestno-železniške povezave tole v Mežiški dolini, ki so bile uničene v času aprilske vojne. Govorimo o vojni 41. leta. No, to vidimo zgornja slika, taborišče, eno izmed taborišč v Dravogradu, in pa spodnja slika prikazuje del barak v taborišču v železarni v Guštanu. Pri organizacijah nacističnih bilo jih je precej, jaz jih bom enih par pomembnejših malo kar naš, bi rekel, predstavil. Koroška ljudska zveza je imela podobno svojo strukturo kot upravna struktura, to je bilo značilno tudi za vse ostale organizacije. Njena naloga je bila delovati na področju ponemčevanja slovenskega prebivalstva in organizira, bi rekel, vse tete naštete jezikovne tečaje, pa verjetno še kjerga. To so samo v letu 1941, bili pa so potem seveda tudi v naslednjih letih, ampak to je še stvar, rekel, nadaljnih raziskav. Kolikor so te številke seveda o udeležencih pravilne, je seveda tak lahko, da so, lahko, da tudi, da niso, ker so to nemški podatki. In vemo, da je nemška propaganda bila tudi eden izmed močnih stebrov nemškega režima med drugo, oziroma še pred in pa med drugo svetovno vojno. Potem seveda sama stranka NSDAP začne delovati v Mežiški dolini 14. februarja 1942 in enako kot po upravni poti je tudi v strankarskem pogledu bila Mežiška dolina priključena okrožnemu vodstvu v Velikovcu, Dravograd pa okrožnemu vodstvu v Wolfsbergu. Potem dve podorganizaciji nacistične stranke, Hitlerjugend in pa Bund Deutscher Mädchen, v bistvu dve mladinski organizaciji za vzgojo nemških fantov in deklet. Fante so vzgajali, bi rekel, za bodoče nemške vojake, ki bi strumno sledili ideologiji nacionalsocializma in se borili proti vsem sovražnikom nemštva. Dekliška organizacija pa je bila namenjena vzgoji nemških deklet za bodoče nemške matere. Z temu primeru je bil tudi prilagojen program. Fantje so imeli več, bi rekel, tega športa in preživetja v naravi, veščino rokovanja z orožjem, dekleta pa bolj ta gospodinska opravila. Obe organizaciji pa sta enako kot že prej povedano tudi nacistična stranka spadali pod okrožni vodstvi v Velikovcu in Wolfsbergu za območje Mežiške doline in Dravograda. No, potem imamo organizacijo za ljudsko skrbstvo. Nisem vedel boljšega prevoda, če bo kolega potem iz Celovca lahko mi kako pomagal, bomo zelo hvaležni. Ja, ali pa za to, kaj tako. Organizacija, ki je spostavila oziroma vodila delovanje vrtcev v Mežiški dolini, organizirala pa je tudi javne kuhinje, po katerih se veliko piše, od 14. aprila pa do nekje julija meseca so razdelili več kot 56 tisoč obrokov hrane. Delovali so v vseh večjih krajih, po Mežiški dolini, vemo za Prevalje pa za Guštan, da v obeh sokolskih domovih. Potem organizacija žensk znotraj nacistične stranke, NS Frauenschaft, organizira pobiranje zimske pomoči za nemške vojake na frontah, oziroma Winterhilfswerk, ima isto svoje krajovne organizacije v vseh teh večjih naših krajih, od Črne do Dravograda. Sodeluje na raznih proslavah, ki jih organizira nemška oblast,
ob obletnici bojev leta 1919, seveda zapadle na nemški, avstrijski strani in pa pri, seveda, pri nemških državnih praznikih. Bile so pa vse tudi organizacije, predno se je nacistična stranka vzpostavila, bi rekel, v Mežiški dolini ali pa na zasedenih območjih, bi rekel, sekcije Koroške ljudske zveze. Teda takrat, ko pa se ustanovi NSDAP oziroma se vzpostavi tole, pa se preimenuje. Ostale organizacije čisto na hitro, pa niso vse, kjer so posredno ali pa neposredno to delovale. Tehnična nujna pomoč imela sedež za celotno Mežiško dolino v Prevalah, potem državna organizacija za kmetijstvo bila razdeljena na tri oddelke. Prvi, ki se je ukvarjal z ohranjanjem kmečkih običajev, drugi z pridelovanje hrane in kmetijsko proizvodnjo, tretji pa z distribucijo oziroma prodajo teh proizvodov naprej potrošnikov. Potem nacistična zveza medicinskih sester in pa še nadalje nacistična zveza nemških tehnikov, zveza zdravnikov, učiteljev, državna delovna služba, pa seveda nemška delovska fronta. To so nekatere od teh. Kot sem rekel, eden izmed stebrov nemškega režima je bila tudi propaganda, mogoče prevečkrat zapostavljena, ampak zelo, zelo pomembna. Iz centralnega urada za ministrstvo za propagando v Nemčiji, seveda regionalno vodijo uradi za propagando v vsakem gau oziroma vsaki deželi. Tu izpostavimo časopise, Karavankenbote pokriva območje Gorenjske, Kärntner Grenzruf, časopis, ki pokriva južno Koroško, predvsej piše o Mežiški dolini, gre za dnevni časopis, ki ga nekako leta 43 nasledi Kärntner Zeitung. Potem posamezni letaki razglasi in pa še ena knjižna izdaja, Potopis, ki je slučajno prišel v roke raziskovalcu Rupnikove linije Davutu Mihejevu in sicer Untermedelweis in Jugoslavije. Gre za potopis dveh nemških vojakov, ki se borita z svojimi enotami, eden na območju Mežiške doline, drugi pa območje se je bojeval pri Dravgradu. In z opisujeta to vojno dogajanje nekako vse do Zagreba do. Je pa poudarek na Mežiški dolini, ker nekje od Slovengradca naprej so ti opisi bolj redki, no? Bolj na hitro zbrani skupaj. Izobraževanje, tu bi izpostavil ne teko šol, ampak vrtce, Leše, Črna, Mežica, Dravgrad, Guštan, vodi jih preomenjena organizacija za ljudsko blaginjo. Potem knjižnice v Guštanju že od 25. februarja 1942 naprej, tudi v ostalih krajih. Vodijo Roman Majer, ravnatelj oziroma vodja obrtno-poklicne šole v Guštanju, ki deluje od oktobra 42 do septembra 44. Potem pa še obrtno-poklicna šola Dravgrad, ki jo ustanovijo 17.10.1942, vodi pa je Friedrich Fleiss. S temi šolami, s tema dvema se nekako zaokrožuje to srednješolsko izobraževanje v takrat v Mežiški dolini. Zdravstvo tu velja omeniti, poleg rekel, zdravnikov, ki delujejo, da so samostojni, tudi še, bi rekel, bolnišnico v Črni, ki vodi Adolf Ramšak, njemu pomagajo kot sestre, bi rekel, sestre usmiljenke. Potem na tem področju delajo tri organizacije, najpomembnejša med njimi, bi rekel, Zveza medicinskih sester, ki ob začetku okupacije naredi, bi rekel, en popis zdravstvenega stanja otrok in zasledi, bi rekel, pri revnih otrocih, da so predvsej bolehali za slabokrvnostjo, tuberkulozo, rahitisom, podhranjenostjo. Potem babice, mogoče kdo celo koga, kjer pozna. In pa v Mežiški dolini so ustanovili posvetovalnice za matere, z vsem, ki so seveda materam, naj bi nudili vso potrebno pomoč pri vzgoji otrok. Pri gospodarstvu, to bomo šli tudi čist na hitro, zgora, levo, obisk državnega vodja Nemške delavske fronte Roberta Leja v Guštanju v začetku leta 42 in zopet zgora del železarne Ravne. Železarna, ena zanimivost, leta 42 zahteva
od države pomoč posojilo v višini 1,1 milijona mark, sicer v več različnih sklopih, eno je bo neobročno, eno obročno posojilo in tak naprej, ampak država to zavrne in na mesto 1,5 milijona, kolikor je Koroška zahtevala te pomoči za zasedena območja, dobil za leto 41 Koroška samo 150 tisoč mark, teda eno desetino. Podobno je bo tudi na območju spodne Štajerske. Rudnik Mežica, to je velja izpostaviti grad, da je postal največji proizvajalec molibdena v celotni Nemčiji. Pri prometu, energetiki, to poznamo, gradnjo hidroelektrarne in pa preomenjena organizacija TOT popravlja železniško in cestno infrastrukturo. Nekako ta poročila od te organizacije zasledimo do konca leta 1941, ko je bo na celotnem območju, zasedenem območju še okrog 250 delavcev te organizacije. Za kasnejša leta pa ta poročila manjkajo. Med zanimivostmi gradijo cesto iz Črne preko Koprivne v Železno kaplo. Cerkev v času vojne pripadeta obe dekaniji, takrat so bile dve, Mežiška dolina in Dravograd pod jurisdikcijo Krške škofije, ta lahko pošle v Mežiško dolino nemško govorečega duhovnika, ker nacistične oblasti niso izdali dovoljenja za, bi rekel, dvojezične ali pa slovensko govoreče duhovnike. Pride Valentin Štikler, ki se nauči govoriti slovensko in pride večkrat v nasprotje z nemškimi oblastmi. V Črni izmed cerkvenih inštitucij deluje samostan Usmiljenk, to je zadnji samostan, ki deluje na območju Mežiške doline. Za njim več, bi rekel, redovnih ustanov na tem območju ni. Ob koncu vojne se Štikler ne omakne, ampak se mu, bi rekel, krajevni ljudski odbor Guštan pomaga urediti župnišče v Guštanju za bivanje. Leta 47 ga pa zaradi ilegalnega prestopanja državne meje in tihotapstva pisem zapreje v bistvu obsodijo na 7 let zapora in trajni izgon iz države. Izpuščenje pa leta 52 že, teda. Potem pa živi v Avstriji. Domači duhovniki, nekateri, kolikor je mogoče, redno spremljajo dogajanje v Mežiški dolini, primera dveh pisem iz Dahova, Dravograjškega prošta, eno je Dravograjškega prošta Matije Munda, drugo pa dekana nekdanje Mežiške doline Janeza Hrnbeka, ki pa potem v Dahov tudi umre nekaj tednov za tem pismom. Konec okupacije, nemške vojaške enote, njihovi zavezniki se seveda umikajo na zgornjo Koroško, da bi se predali britanskim četam in seveda z njimi tudi predstavniki civilne oblasti. To pripelje do zavlačevanja, do podaljšanja teh bojev čez 9. maj in tako da se, bi rekel, ti boji na koncu končajo 15. maja 1945. Posledice, ki so, bodo še tudi drugi verjetno kaj povedali bojo, da pripadniki jugoslovanske armade oziroma člani jugoslovanske OZNE že takrat na terenu aretirajo vse dejanske in domnevne sodelavce okupatorja, bi rekel, precej ljudi in jih zapirajo najprej na Prevaljah, potem v Ravnah, na Gradu, nekaj tudi Dravogradu. Večina teh konča potem v povojnih grobiščih, kjer so bili izvensodno pomorjeni. Del pa potem preko Dravograda pride v Maribor, kjer jih tudi zaprejo zapore, ti pa končajo v grobiščih na Pohorju. Čist za konc, nemška kulturna dediščina iz časov okupacije. Tole načrtno nisem dal spomeniku eno objekt, ker verjamem, da jih vsi dobro poznamo, jih je precej, smo na nje tudi zelo ponosni. Nemška kulturna dediščina, lahko rečemo, je, da so, bi rekel, vsi stanovanske zgradbe, ki so bile zgrajene za delavce, za zaposlene v obratih po Mežiški dolini, potem proizvodni obrati na območju železarne Ravne, je enih par, tudi tisti, ki so bili zgrajeni, so našteti. Zgradba podzemne hidroelektrarne Mošenik pred Črno, jez za podzemno hidroelektrarno v Črni, in pa hidroelektrarna Dravograd, ko je eden izmed verjetno najpomembnejših tehnoloških spomenik iz tega obdobja.
Potem so tole še nek železniški mostavi, cestni mostavi, to pri cestni most pri Likeviču, Dobi vasi, se peljemo čez, pa niti ne vemo, da so ga Nemci zgradili leta 42, se mi zdi. Potem nekaj bunkerjev, vsi niso iz tega obdobja, enih par pa jih je. Enih par jih je, večina jih je iz obdobja leta 39-40 kot del Rupnikove linije, enih par pa je res iz obdobja druge svetovne vojne. In pa seveda prikrita grobišča, spomeniki padlim nemškim vojakom, po letu 52 so načrtno odstranjevali vse, bi rekel, ta spominska nemška obeležja na našem območju. Danes na to spominjajo, bi rekel, spominske plošče, ki so postavljene v spomin padlim prisilno mobiliziranim Slovencem v nemško vojsko. Na tem področju je Dravska dolina, bi rekel, naredila kar precej, ta spomenik je iz Mute in Svetega Primoža. Mežiška dolina tole še ima priložnost, da stori kaj na tem področju. Tako da, s temo bi jaz zaključil, se zahvaljujem za za pozornost, pa predajem besedo kar naprej. Hvala lepa za kratko in pa izčrpno predstavitev. Zdaj jaz predlagam, da gremo za predstavitvami skozi, pa potem na koncu odpremo diskusijo za vse, se pravi vprašanja za vse referente. In zdaj vabim k besedi kolega dr. Marjana Linasija, ki bo govoril o protinacističnem uporu v Mežiški, Mislinski in pa Dravski dolini. Hvala za besedo. Ravno zdaj sem se moral prehladiti, ko bi najbolj potreboval močan glas, pa vendar se bom potrudil. Torej, odpor proti okupatorju na območju Mežiške, Mislinske in Zgornje Dravske doline. Tudi za območje, ki ga obravnavam, torej velja splošno ugotovitev, da je do odpora proti okupatorju najprej prišlo ravno tukaj, kjer so bile okupacijske razmere za slovensko prebivalstvo najtežje. A je okupatorju že zgodaj uspelo odpor neutralizirati. Že v letu 41 so bile uporniške skupine na Prevaljah, v Dravogradu in Mislinji. Sestavljali so jih zlasti pripadniki predvojne ilegalne komunistične partije in zveze komunistične mladine. Njihova dejavnost, ki sopada z obdobjem po napadu Nemčije na Sovjetsko zvezo 22. junija 41 in pozivom Centralnega komiteja komunistične partije Slovenije na vstajo proti okupatorju v podporo prvi državi socializma, pa ni šla dlje kot le do dogovarjanja in priprave diverzij in sabotaž. Že po leti 41. gestapo na osnovi izdaj večino pripadnikov aretiral, del aretiranih so postrelili kot talce, del poslali v taborišča, le manjši del pa se jih je uspel pravočasno umakniti v ljubljansko pokrajino in se vključiti v tamkajšnje partizanske enote, zlasti v drugo grupo odredov. Omembe vredna pa je na našem območju v tem času dejavnost Pohorske čete in njena akcija na okupatorjevo orožniško postajo v Ribnici na Pohorju v noči od 11. na 12. avgust 41. Akcija na Šoštan v noči od 7. na 8. oktober 41. ki jo je izvedel novo ustanovljeni prvi štajerski bataljon, v katerega se je vključila tudi Pohorska četa, je zelo odmevala tudi na območju, ki ga obravnavam. Potem je bilo nekaj mesečno zatišje. Pripadniki prvega štajerskega bataljona so se čez zimo prikrili na različnih krajih, spomladi 42 pa so spet oblikovali v štajerski bataljon in izvajali akcije. Po leti 42 tudi na območju Zgornje Mežiške doline, ki pa jih ni mogoče označevati kot prave vojaške akcije, ampak bolj kot teroristične akcije. Saj so s požigi domači in posamičnimi usmrtitvami pravih, večinoma pa le domnevnih okupatorjevih sodelavcev, zgolj sejali strah med prebivalstvom, tudi zavednim. Moram pripomniti, da Pavle Žavcer Matjaž, ki je malo po tistem prišel za aktivista na to območje, je vedno to kritiziral. V tem času pa je prišla po izjemno težavni in zaviti poti iz Dolenske preko Gorenske na Štajersko druga grupa odredov, le 120 od prvotnih 550 partizanov. 11. septembra 42 je njen štab na Dobrovljah reorganiziral partizanske sile na Štajerskem in Koroškem in oblikoval tri odrede, od katerih je Pohorski
ki je obsegal samo pohorski bataljon, ki naj bi bil šele osnova za oblikovanje odreda, deloval tudi na obravnavanem območju, zlasti v Mislinski dolini. V tem času pa se je iz dela Savinskega bataljona, ki je utrpel hude izgube na Dobravljah 7. novembra 1942 na območju Zgorne Mežiške doline ustalila skupina 11 partizanov, ki je prerasla v Koroško četo, ta pa v Koroški bataljon, ki je v noči od 3. na 4. april 1943 izvedel zelo uspešno in odmevno akcijo na Mežico. Tako sta se spomladi 43 na obravnavanem območju oblikovala dva partizanska bataljona in sicer v Mežiški dolini in v delu dvojezične Koroške in na Solčavskem je deloval Koroški bataljon, na Pohorju pa drugi pohorski bataljon, ki je z svojimi akcijami posegal tudi v Mislinsko in Zgornjo Dravsko dolino, oba pa samo še do desnega brega Drave, kar velja vse do avgusta oziroma septembra 1944. Usporedno z vojaškimi so se razvijale tudi politične strukture odpora. Tako je Mežiško dolino od novembra 1942 pokrivalo Koroško, od avgusta 1943 Mežiško okrožje, Mislinsko dolino pa Šaleško-Mislinsko okrožje, KPS. Za Mežiško dolino in tudi vzhodni del dvojezične Koroške je bila v političnem smislu zelo pomembna belopeška konferenca 12. maja 1943, okrožna konferenca, skratka, za takratno Koroško okrožje. Oba omenjena bataljona sta se številčno močno okrepila zlasti z dezerterji iz nemške vojske in tistimi, ki so dobili pozive za njo, pa tudi s prisilnimi delavci od drugod. Ob predvideni kapitulaciji Italije je vodstvo slovenskega odporniškega gibanja pozvalo vse partizanske enote iz Primorske, Gorenske in Štajerske na Dolensko. Na območje Mežiške doline in Pohorja, kot tudi Zgornje Savinske doline, so se vrnile terenske čete, vsaka je štela po 20 partizanov, z namenom pokrivanja terena in zlasti kot mobilizacijska jedra prihodnih večjih enot, ki so se v jeseni 43 dejansko oblikovale. Tako je na območju Mežiške doline nastal drugi koroški bataljon, na območju Mislinske in Zgornje Dravske doline pa je deloval tokrat že tretji pohorski bataljon. Od 4. novembra 1943 dalje pohorski odred, potem ko so van vključili, torej v tretji bataljon vključili en bataljon iz Šlandrove brigade, ki se je vrnila z Dolenske in pozneje še skupino okrog 15 partizanov iz drugega koroškega bataljona. Prepodrobno bi bilo opisovati vse akcije in spopade. Vredno je omeniti skupno akcijo Koroškega in Pohorskega bataljona v počastitev obletnice ruske oktobrske revolucije na železniške postaje okrog Pohorja 28. oktobra 1943. Pomembna akcija zlasti z političnega vidika, ki so jo izvedli aktivisti Mežiškega okrožja skupaj z drugo četo drugega Koroškega bataljona, je bil tako imenovani Kotulski tabor 31. oktobra 1943. Po teh partizanskih aktivnostih je okupator izvedel tridnevno ofenzivno akcijo na območju Mežiške in Mislinske doline, kateri je pritegnil številčne sile policije in zlasti štajerskega Wehrmannschafta. Cilja uničiti partizane ni dosegel, prav tako tudi ne v obsežni ofenzivni akciji proti pohorskemu odredu na celotnem območju Pohorja od 6. do 9. decembra, imenovane Snežni metež. Je pa iz moštva orožniških postaj v Mežiški dolini oblikoval bojno skupino Mežiška dolina. Zima 1943-44 pomeni vzpon odporniškega gibanja tako na večini ozemlja, ki ga je vodstvo odpora vključilo v četrto operativno cono, kot tudi na območju, ki ga obravnavam. Partizanske enote so se številčno krepile, iz pohorskega odreda, ki so mu dodali še bataljon koroških partizanov, ki je nastal z razdelitvijo do tedanjega močno povečanega drugega koroškega bataljona, je 8. januarja 1944 na Šenprimužu nastala Zidanškova brigada, bolj znana kot pohorska, ki je do začetka junija 1944 pokrivala poleg Pohorja tudi Mislinsko in Dravsko dolino do desnega brega Drave. Na območju vzhodne Koroške, vključno z Mežiško dolino, pa je nastal vzhodno-koroški odred, ustanovljen uradno z ukazom štaba cone 5. februarja 1944, dejansko pa pozneje. Obenem pa je to tudi žalostno obdobje tako imenovane pohorske afere, ko je bilo zaradi pretiranega sumničenja o gestapovskih vrinjencih, ki je zajelo zlasti Zidanškovo brigado, brez razloga usmrčenih več kot 50 oseb,
partizanov, pa tudi civilnih sodelavcev, predvsem pa je to sumničenje porušilo zaupanje med brigado in civilnimi sodelavci ter zavrlo dotok novih partizanov. V ta čas spada tudi kot del pohorske afere tudi zajetje sekretarja Mežiškega okrožja Jožeta Gutovnika Age ze strani okupatorjeve policije, njegov prestop na stran okupatorja in poskus odvrnitve prebivalstva Mežiške doline od Osvobodilne fronte z utemeljitvijo, da je leta 100% komunistična organizacija. Pomembno prelomnico in nov impuls pomeni prihod 14. divizije februarja 1944, zlasti potem, ko si je po tritedenski ofenzivi okupacijskih sil nanjo z poskusom uničenja postopoma opomogla in začela bolj množično mobilizirati ter izvajati zahtevnejše akcije tudi na utrjene okupatorjeve postojanke v dolinah in ob glavnih prometnicah. Na območju Mežiške doline jih je izvajal vzhodno-koroški odred, od reorganizacije koroške grupe odredu 29. septembra 44 do konca vojne pa koroški odred, zlasti njegov tretji bataljon, ki je moral seveda poleg Mežiške doline pokrivati tudi lep del vzhodnega dela, takozvane dvojezične koroške na območju Avstrije, ki je sicer takrat ni bilo. Na območju Mislinske doline in Dravske doline so akcije izvajale brigade 14. divizije, ki so poleti 44 oblikovale osvobojeno ozemlje tudi na Pohorju. Pomemben podvig je bil poleti 44 tudi prehod Lackovega odreda z Pohorja čez Dravo na območje Kozjaka in njegovo tamkajšnje delovanje do konca vojne, ki je bilo povezano z hudimi boji in tudi hudimi izgubami odreda. Tako je leto 44 pomenilo velik razmah odpora tako na vojaškem kot na političnem področju in nastajanje struktur, ki so že zaznamovale prehod v povojni prevzem oblasti ze strani komunistične partije. To je OZNA, VDV, Narodna zaščita in drugo. Po leti 44 so za kratek čas oblikovali okrožje Pohorje, kamor so vključili tudi Mislinsko in Dravsko dolino. Od septembra 44 do konca vojne pa je večina sedanje koroške regije obsegalo okrožje Dravograd. Ob koncu druge svetovne vojne pa je na naše območje, kot je splošno znano, je postalo splošno, je postalo prizorišče zadnjih bojev, ki so se zavlekli vse do 15. maja, skoraj še teden dni po uradnem koncu druge svetovne vojne z glavnimi prizorišči na Poljani, pri Dravogradu in pri Doliču. Zdaj, če imam še malo časa, na koncu sem nameraval povedati nekaj besed tudi o problemu proučenosti tega obdobja in tega območja z podtemami. Najbolje je po mojem mnenju proučeno vsekakor vprašanje sklepnih bojev ob koncu druge svetovne vojne. Saj gre za vse slovensko oziroma je šlo nekoč za vse jugoslovansko problematiko in se je že od nekdaj ukvarjala z njim vrsta zgodovinarjev, tudi priučenih zgodovinarjev. Jaz jih bom naštel po vrsti tako, kot jih imam, ne glede na to, kaj je kdo bil. Bogdan Žolnir, Francis Trle, dr. Tone Ferenc, dr. Risto Stojanovič, v zadnjem času tudi Florian Tomas Rulic iz Celovca, kot mlajši zgodovinar, ki je izdal knjigo tudi v slovenskem jeziku. Kot tudi avtori monografij o partizanskih enotah, svoje spomine v obliki obsežnih knjig sta napisala Petar Brajovič in Milan Basta, dobro je proučen tudi okupacijski sistem, tudi po zaslugi kolega, našega mladega kolega Skiteka. Okupacijski sistem in raznarodovalna politika nemškega okupatorja, tudi partizanske enote, njihovo organizacijsko oblikovanje ter boji in akcije so proučene dobro, tudi po zaslugi piscev, ki so obdelovali posamezne enote, ki so se bojevale na našem terenu, kot so Fajdiga, Guček, Marol, Strle, Vresnik, Hribovšek. Nazadnje sem se tudi sam v magisterski nalogi trudil v tej smeri, ker sem imel prav naslov koroške partizanske enote ter njihovi boji in akcije. Dobro proučene so tudi nekatere partizanske spremljevalne dejavnosti, kot je saniteta, tisk, zveze. Manj vemo o gospodarski dejavnosti. Smrtne žrtve druge svetovne vojne, ki so bile priznane, imamo dobro popisane v muzeju v obliki spominskih knjig. Podatke za nje je zbiral naš nekdanji ravnatelj, ustanovitelj muzeja, gospod Bogdan Žolnir, za pomočjo organizacij Zveze borcev. Vprašanje vseh žrtev, ne glede komu so pripadale, pa je že večji problem. Dobro so popisane
recimo za Mežiško dolino in območje Dravograda v tekstu, ki ga sam pripravljam, tako domačini kot tudi nedomačini, ki so tukaj umrli nasilne smrti, pri čemer moram še ugotoviti, zakaj prihaja do tolikšne razlike za skoraj 200 oseb med mojim popisom in tistim, ki ga je naredil Inštitut za novejšo zgodovino v Ljubljani. Ja, 200 oseb ni tako malo, ja, treba pač ugotoviti. Dobro so proučene tudi žrtve za območje mestne občine Slovengradec, recimo, saj sem leta 2002 od njih izdal knjigo. Druga območja občina Mislinja, spodnji del Mislinske doline, ki spada pod občino Dravograd in celotna Dravska dolina, niso tako intenzivno raziskana, kar se tega tiče, vendar se bo tudi to lahko hitro nadomestilo, kaj ti viri so na voljo, vsaj pogojno rečeno. Skupinska in množična grobišča nastala po koncu vojne, je dobro popisala vladna komisija, gotovo je še kaj ostalo nepopisano. Naš cilj v muzeju je napisati monografije o celotnem dogajanju med vojno in po končani vojni za posamezne doline. Zato imamo dobro osnovo v gradivu, ki je zbrano v muzeju, a odpirajo se tudi arhivi, ki so bili prej nedostopni in tudi novi spominski viri. Za Mežiško dolino in območje Dravograda pripravljam tako monografijo sam, a je njena usoda še negotova, kar je odraz pač naše sedanje družbene stvarnosti. Naj povem na koncu le, da imam za to območje naštetih več kot 1500 partizanov, kar zlasti z vidika Mežiške doline, odkoder jih večina izvira manj iz območja Dravograda, pravzaprav predstavlja okrog 10% takratnega prebivalstva. Po nekaterih podatkih naj bi jih bilo celo 1700, sam sem prišel pač poimensko do nekaj več kot 1500 še z številnimi podatki. Ja, tako poimensko naštetih žrtev pa sem doslej zbral za to območje Mežiška dolina in Dravograd 940, kar predstavlja tudi okrog 5% takratnega prebivalstva. Hvala lepa. A lahko vprašanje za na konc prihranimo? Prosim, ja. Zahvaljujem se kolegu Marjanu, zdaj pa vabim k besedi gospoda doktorja Damjana Guština, tudi direktorja Inštituta novejše zgodovine Slovenije, ki je svoj prispevek naslovil kako dokončne zmage nad nemško vojsko za ključne operacije 1945. Lepo pozdravljeni vsi na današnji okrogli mizi. Jaz seveda nisem domačin, nasprotno celo iz nasprotnega konca, kar lahko po naglasu ugotovite seveda. Sem doma, ampak moram reči, da sem z svojim delom vsaj malo že skoraj domačin. Če bom pa še kaj naredil, bom pa morda celo adoptiran. Ampak tisto, kar moram še narediti, je pa seveda povezava z eno drugo vojno, ne z drugo svetovno vojno. Oziroma z procesom osamosvajanja. O tem drugič, jaz upam, da bo drugo leto morda to. Današnje moj bolj izziv, kakor pa recimo referat tipičnega stila zgodovinarjev za zelo veliko, zelo natančnih podatkov, je malo drugačno. V osnovi, če gledamo naše kraje, pa seveda tudi splošno, v Evropi imamo pravzaprav več ravni druge svetovne vojne. Vojne, se pravi, kot neko, lahko rečemo, pojav. Ena raven je tista, ki je seveda najbolj značilna za vojno. To so, recimo, najprej velike vojaške operacije. Druga značilnost za drugo svetovno vojno so seveda pojav, da tako rečemo, starim izrazom male vojne oziroma gverile, ne, ki je, ali pa
zelo natančno, seveda, ker v drugi svetovni vojni to nima samo vojaških implikacij, ampak ima obratno iz političnih v vojaške implikacije ali pa je pravzaprav zelo pogosto povezana. In to je govoril moj kolega Marjan Linasi. Mimo grede, ker o tem ne bom govoril naprej, oziroma se moramo zmeraj razmišljati mi o nečem drugem, tudi še zraven. V evropski primerjavi je odporniško gibanje v Sloveniji, lahko ga tudi povežemo malo z jugoslovanskim, čeprav so velike dimenzije, različne dimenzije tam, že zelo velike, tudi seveda v Sloveniji so razlike, ampak kljub vsemu je eno od najbolj intenzivnih. Intenzivnih po dogajanju, intenzivnih po udeleženih ljudeh. Jaz mislim, nisem 100% lahko, da se najdejo tudi kakšni drugi podatki, ampak mislim, da je to procentualno daleč najbolj intenzivno ali pa tisto, ki je pritegnilo, kakorkoli že, pritegnilo v svoje vrste daleč največji odstotek prebivalstva in ta govoriti o mali vojni je pravzaprav recimo za naš prostor nekoliko zavajajoče. 10% recimo imeti, to sicer skozi 4 leta, ne, ampak vseeno 10% prebivalstva imeti kakorkoli vključenega, krajši, daljši čas, ampak vključenega v neke oborožene enote, to pravzaprav je zelo podoben odstotek, ki ga lahko dosežemo z neko, lahko rečemo, delno ali celo splošno mobilizacijo. To ni tako, oziroma ima pač druge dimenzije. Ker, če govorimo o naši situaciji, tukaj je seveda ta dimenzija velike vojne pravzaprav dvojna. Najprej za zelo kratko aprilsko vojno, o kateri pravzaprav nima smisla tukaj izgubljati besed, zelo kratko zato, ker je seveda bila zelo neenakopravna. Nemška vojaška sila je bila seveda daleč presegajoča in drugo, tisto, kar je pravzaprav najbolj, kar bi danes želel opozoriti, je pa seveda ob koncu vojne. Takrat ne gre več samo za, ali pa predvsem morda ne, tako kot je tudi moj kolega prej že rekel, ne gre več za lokalni, ali pa če povežemo slovenski, ali pa če mu rečemo odporniško gibanje, ampak gre seveda za vojaške operacije, ki so sestavni del bistveno širših razsežnosti in bistveno širših pojavov. Nočem reči seveda nič o tem, da je eno ali drugo bolj pomembno ali manj pomembno. Kar je in kar je pripeljalo seveda do tega vojaštva, kot ga najbrž te doline niso tujega vojaštva, ki ga te doline najbrž v svoji zgodovini, ne vem, če so ga daj videli, ampak mislim, da ga niso, je seveda nekje, lahko rečemo, začetek tam v letu, pa polovici leta 1944. Zahodni zavezniki, drugi polovici, pravzaprav seveda počasi, ali pa prav postavimo tako. Imamo zaveznike, ki se bojujejo pravzaprav na obeh, zdaj zelo strateško gledano seveda na obeh krilih, govorimo o Evropi, na ozemlje, ki je centralno. Se pravi, prvič s tem, da je centralno, drugič, da je nemška vojaška moč še relativno velika, mimo grede gospodarski, največja gospodarska produkcija Nemčije, kar se tiče orožja, se pravi vojaško, gospodarska je nekje tam šele v zadnji, mislim, da avgust-september 1944. Največja produkcija v vsem vojnem času. Se pravi, ta stvar
jasna. Tehtnica je že na eni strani. Tehtnica, kako hitro se bo premaknila, je pa seveda druga zadeva. Odločujoče ali največje, seveda, poglavitni bojišča ali še bolj natančno vojskovališča so seveda na vzhodu in zahodu. Nemčija je izrazito in tudi seveda načrtno prešla iz ofenzivnega, pravzaprav že tam nekje prvi polovici leta 44 iz ofenzivnega v defenzivno obrambo. V obrambo, se pravi v defenzivno vojskovanje. To je imelo potem naslednjo fazo v razglasitvi totalne vojne, v mobilizaciji dodatnih sil, ki so šle konc koncev do te, tako imenovane, na pol domače ali kakorkoli rečemo še vojske, ne, v katero so na koncu tudi 16-letnike pobrali. Pa na drugi starost, na drugem koncu starostne lestnice seveda tudi marsikaj proti ne čisto našim letom, ampak še vedno tam. Se pravi, Ren in zlasti je pa seveda odločujoč vzhod, kjer je tempo, ki ga diktira Rdeča armada, bistveno hitrejši in seveda pravzaprav tudi lahko rečemo močnejši. Zdaj samo navržem. Če ne bi bilo poljskega vprašanja, predvidevam, da bi Rdeča armada nastopala še bistveno hitreje in bi se stvari lahko razvijale, ampak to je spet if zgodovina. Ne? Kljub temu je bilo jasno tudi zahodnim zaveznikom, ki so najprej se branili te tako imenovane druge fronte, potem je pa druga fronta postala zelo pomembna zanje. Zakaj? Zaradi tega, ker je bilo treba pravzaprav postaviti neko ravnotežje ali poskušati postaviti ravnotežje proti tistemu, kar se je nakazovalo z vzhoda. Nakazovalo pa se je seveda, da bo sovjetski vojak stal v Nemčiji. Stal pravzaprav ne samo v Nemčiji, ampak seveda še bolj za Britance recimo, mnogo pomembnejši, kajti Nemčija bo vedno Nemčija in bo vedno partner, ampak to mehko obrobje na jugu, jugovzhodu celine, se pravi od Romunije, da govorimo o Balkanu in Italija. To je naslednja zadeva. Vemo tudi, tukaj sem omenil, povračilna orožja, pričakovanje čudeža in tako naprej, sklicevanje, tako rečemo, še na Friderika drugega in ne vem še kaj vse, kaj se bo Nemčiji v vojaškem smislu dobrega zgodilo. Dejansko seveda je pa tam do zime, do tiste zadnjega poskusa poriniti vsaj zahodno vojsko iz nekoliko nazaj se je zjelovila in od tam naprej je stala na zahodu vojska na Renu in na vzhodu pa prodirala vedno bolj vzhodno Prusijo in potem Prusijo in proti, da tako rečemo, Berlinu. Za nas je seveda pomembnejši južnejši del. Ta južnejši del se nanaša seveda predvsem na predor Rdeče armade v Podonavje, za prebojem preko Romunije, za povabilom, kot je bilo uradno povedano, in to je bila ta oblika, ne, povabilom Ankoja, da sodeluje v osvoboditvi, da vstopi na jugoslovansko ozemlje in sodeluje v osvobajanju Jugoslavije. Drugi vidik, vojna je, seveda v klasičnem smislu, tudi druga vojna je, v klasičnem smislu, seveda politična vojna, po smislu Clausewitzovega, tistega slavnega izreka, ki ga vsak interpretira sicer po svoje, o nadaljevanju politike z drugimi sredstvi. Ne? Ampak
kaj hoče to povedati. Politični cilji so tisti in če tu gledamo seveda na konec, sem že predolg, je Jalta tisto dogovor, se pravi, najmočnejši, izključili protifašistična koalicija ali protinemška koalicija in protiosna koalicija, je imela zelo veliko članic. Tudi Jugoslavija, kraljevina Jugoslavija je bila ustanovna članica. In kraljevina Jugoslavija, mislim, da je ena od redkih držav, ki je bila najprej članica ene koalicije in potem je bila druge, ne 27. je podpisala vstop v pakto si, potem pa seveda tudi 1. januarja 42. je bila ustanovna članica tudi protifašistične koalicije, torej teh tako imenovanih United Nations oziroma Združenih narodov. Iz tega mimo grede, zato zmeri jaz govorim o organizaciji Združenih narodov, nekar tako Združeni narodi, je nastala svetovna organizacija. Celo ime so uporabili isto. Jalta je dogovor najmočnejših, ampak samo en vidik tukaj. In to je brezpogojna vdaja. Od Nemčije pričakujemo in seveda tudi Japonske analogno potem brezpogojno vdajo. In to je konec vojne, za katerim skupaj stojimo, ne, se pravi levo, desno krilo, zahodni zaveznika, zahodna zaveznika skupaj s Francijo in tako naprej, in Sovjetska zveza. S tem so se rešili svoj problem tudi. Svoj problem, kajti si med seboj niso zaupali ali nebo, koalicija je bila zelo raznorodna. V enem, recimo, družbeno-političnem smislu, v političnem smislu, v interesnem smislu, gospodarskem, konc koncu, eni so se bojevali za svobodno trgovino, drugi pa za plansko gospodarstvo, mi pa glede. Tako da navržemo. V interesnem, če gledamo prostorsko seveda, se pravi, geopolitičnem smislu so bili zelo, so se v bistvu zelo razlikovali. In ta dogovor o brezpogojni vdaji, oziroma da pričakujemo in da ne gremo v, ne gredo v kakršnokoli dogovarjanje, seveda določo pravzaprav tudi potek vojaških operacij. Same to denacifikacija, povračilo vojne škode, režimi, ki morajo biti demokratični, v Nemčiji se vzpostavijo okupacijska oblast in tako naprej. Vse, to so vse zraven. Dodane, če govorimo o vojaškem, je pa morda en tak zemljevidek za orientacijo, recimo, vidimo, da tega februarja, se pravi približno z Jalto, tega ozemlja, ki je zdaj jasno že izpostavljeno, če gledamo seveda smeritu, ki je imamo to zadnjo bastonsko ali ardensko ofenzivo, protiofenzivo nemško, da ni narisano še in tako. Vidimo, se pravi, pritisk z obeh koncev in pravzaprav en zanimiv, zdaj gremo k našemu prostoru in da pridemo enkrat, morda še danes, do Poljane. Mehki prostor, pravzaprav ali pa neke vrste globok s strani seveda zdaj gleda na nemške, seveda en globok zaostanek ene velike nemške grupacije, armadne skupine armad, ki se je umikala, ki so jo potegnili, eno redke, ki so jo potegnili, ne da bi bila direktno ogrožena, se pravi iz Grčija že jeseni leta 44, da se je pa umaknila, oziroma začela se je umikati, umikala se je prepozno, prej sem omenjal, da je glavno smer umika ali premika, kako to že temu rečemo, seveda zakrila in zaprla z osvojitvijo Beograda, Rdeča armada in seveda tudi narodno-osvobodilna, zdaj še narodno-osvobodilna vojska Jugoslavije.
Preostale so samo podobne situacije, kot se se dogodile potem na koncu, se pravi, da so bile potisnjene v najhujše oziroma najslabše prometne poti. In te prometne poti so bile prečne, če se pravi iz Makedonije, čez Kosovo, Sandžak, potem v Bosno oziroma poskus doseči savsko smer. Zadnja enota je prišla do Save, mislim, da tam nekje 17. aprila 1945 iz Bosne. Pri Vinkovcih, Vinkovci so bili ena od tistih zapornih točk, kjer je bil, most ohranjen, so potem, ko so enkrat izpraznili, še Bosna prišli v zrak. Politično vzeto je jugoslovanska armada, zdaj pa že jugoslovanska armada s 1.3., se pravi s 1. marcem 1945, dobila eno, lahko rečemo, veliko priznanje. Tako podobno, kot ga je dobila Francoska na drugem koncu. Tudi Francija je imela situacijo zelo v različnih vidikih, lahko bi jo osvetljevali. In hkrati je jugoslovanska armada dobila jasno območje operacij med obema, se pravi med sovjetsko armado, ki je najprej prodrla v, kot sem rekel, po Donav, je potem operacija za Mađarsko, operacija za Blatno jezero in potem Dunajska operacija in tako dalje. Jugoslovanska pa ni dobila, seveda, kar je bilo politično zelo pomembno in lahko rečemo seveda v nekem oziru, kot sem rekel, odlikovanje za tisto, kar so partizani seveda tistem času ali kar je Narodno osvobodilna vojska tistem času pomenila in naredila že do tedaj. Po drugi strani je bila pa seveda to zelo zahtevna naloga. In ne samo zaradi tega, ker so tako zaostajali ta velika skupina armad, ki se je seveda hotela umakniti, ampak zato, ker je imela jugoslovanska armada seveda tudi toliko in samo toliko moči. Še danes ne vemo pravzaprav izvornega načrta operacije. V glavnem vsi zgodovinari, kakor je dobro proučeno, seveda opisujejo ali izvajajo sklepe iz poteka operacije. To vemo sicer, da se da marsikaj iz tega rekonstruirati, ampak vprašanje je drugo potem. Kaj je bilo osnovno gibalo, se pravi tisti načrt, kaj je treba narediti. Jaz mislim, to je spet navržen, da je bil prvotni načrt samo načrt prodora med Savo ali pa še v Bosno, da govorimo še sarajevska operacija, v Bosno in med Savo in Dravo. Kajti Drava je bila meja potem določena, nekaj časa je izgledalo, zato je tudi tista slavna, najbrž zato tudi tisti zelo znano povelje, kako se mora 14. divizija premakniti na Dolensko, ker je bil en od točk, ki jih omenjajo seveda kot cilje sovjetske rdeče armade, oziroma sovjetske armade, tudi Maribor, se pravi, da je bilo mišljeno, da se prestopi Dravo. Morda zato, ampak to je, ostaja še vedno eno od odprtih vprašanj. Tu vidimo situacijo, bomo morda še malo pogledali nekaj tole. Vidimo, da je pravzaprav situacija v, zlasti to je začetno stanje, ste ga videli tudi na onem, to je pa potem pravzaprav
nekje stanje približno proti koncu aprila. Kaj ti? Preboj na Sremski fronti se je pravzaprav izvršil šele 12. aprila. 12. aprila. To je 2 meseca po tistem, ko vemo in predvidevamo, da sta se, da se je vodstvo jugoslovanske armade, teda je še ni bilo, ampak narodno-osvobodilne vojske Jugoslavije, tudi pogovarjalo na eni strani z maršalom Aleksandrom, se pravi poveljnikom za Sredozemlje, na drugi strani poveljnikom tretje ukrajinske fronte, ki ni bila fronta, ampak skupina armat, če gledamo organizacijsko, ki je bil, se pravi, tisti, ki je vstopil v Jugoslavijo, oziroma njegove enote, so bile tiste, ki so jeseni vstopile v Jugoslavijo, se nekaj časa potem zadrževali še v Vojvodini in potem prešle na Mađarsko. Se pravi, to je bilo dogovorjeno precej časa in to najbrž govori tudi o teh organizacijskih in tudi operativnih težavah in seveda pripravah. Ta prodor je torej šel, kot sem rekel, jaz mislim, da je bil prvotni, tale in seveda sam. Kaj ti namreč, četrta armada je bila ustanovljena nekaj dni po tistem, ko se je Tito, brez funkcij bom govoril, ko se je Tito pogovarjal z maršalom Aleksandrom. Maršal Aleksander je hotel imeti proste Ljubljano, oziroma proste Pulo, Trst, Gorico, se pravi smer proti Avstriji, lahko rečemo tudi srcu Nemčije, kakorkoli hočemo obrniti, zato, ker je krožila še vedno fama o tako imenovane Alpski trdnjavi. Bila je takrat več ali manj fama, obveščevalne službe so seveda spuščale dimne in protidimne signale vseh vrst, ampak kljub vsemu ta Alpska trdnjava, se pravi Hitler, se bo postavil nekam v Bechtersgaden, da tako rečemo, in seveda vsi ga bojo branili v tistem neprehodnem groju. To je bilo najbrž eno, drugo je geopolitično seveda, kaj so želeli imeti. Kaj ti sporno vprašanje je zahodna meja ali pa prihodnja jugoslovansko-italijanska meja. Za nas tu, za Poljano je pa seveda dosti pomembnejše desno krilo. To desno krilo, kakorkoli ga gledamo, je imelo, kot sem rekel, zelo težko nalogo, ne dovolj, po moji oceni, ne dovolj opreme za kaj takega. In mislim, nekje sem dobil en podatek, ampak pravim, ne poznamo načrta, terminskega sploh ne, da je bil načrtovan kot nekoliko počasnejši. Konec koncev tudi zavezniki niso načrtovali, da bodo Nemčijo premagali 1. maja. Ampak se je to načrtovalo pravzaprav tja do nekje začetka poletja ali pa celo recimo še poletja. Ampak akceleracija, ta silen, pravzaprav lahko rečemo, zagon pred koncem vojne, je na drugi strani pospešil situacijo, vidite približno, pospešil vojaške operacije ali pa zlom na nemški strani. Zmeda, ne glede na to seveda, da je bila obramba imela zaustrajati do konca, je bila velika, pojavili so se pravzaprav alternativni scenariji in tudi vojaški poveljniki, ki so si bili dovolj veliki in dovolj tudi lahko rečemo seveda za malo predvidevanja ali pa tudi podobnega, so začeli iskati tudi konkretne svoje udaje, kapitulacije. Seveda še lepše neko primerje, ampak tega so tudi sami gotovili, da ne bo. In za nas je italijanski seveda zelo pomembno.
italijanski dogovor o kapitulaciji, kajti ta je omogočil seveda priti na zahod. Takega tukaj ali pa zelo ali časovno enakega nimamo. Seveda imamo, nimamo papirja, vemo pa za sigurno, da je bila kapitulacija podpisana v Topolšici, te armadne, oziroma skupine armad, za vse te svoje sile. Ta papir je bil, kolikor vem, tudi pokazan potem britanskim, ko so zahtevali izročitev generalpolkovnika Lora. Pač morda se bo še pojavil v kakšnem arhivu ali zasebnem arhivu. Ne, samo ena minuta. Da končam. Vojna se je zelo pospešila, ne pa na tem odseku. In smo pravzaprav imeli glavnino nemških sil še vedno, v tistem trenutku, ko je bila podpisana nemška kapitulacija, še vedno globoko v raztegnjene, da tako rečemo, 9. maja so se trije komandanti jugoslovanskih armad lepo usedli v Zagrebu in so se malo posvetovali, kako in kaj. Se pravi, raztegnjena od Zagreba pa tja do Koroške. To ne naše Koroške, ampak seveda Kärnten, da tako rečemo. Pa Štajersko seveda tudi delovno. Ampak relativno malo, zato ker je vzhod bil seveda že od Sovjetov popolnoma ogrožen. In na koncu, na teh treh poteh se je zbrala ta ogromna masa ljudi, ki je vodila konec koncu tudi do kleščne operacije. In samo zadnji stavek. Jugoslovanski komandanti, vsi štirje, so bili armadni, so bili zelo zadovoljni za svojim, pravzaprav, ali pa lahko rečemo, zadovoljni za svojim početjem, za svojimi uspehi. Tisti, ki jih je gnal naprej, je bil njihov vrhovni komandant. Za četrto armado velja enako, velja tudi za tretjo armado enako. Samo časovno je nekoliko različno. In zadaj je bil ne samo Titov strateški pogled, ki je sedel v Beogradu, ne, to videl približno, koliko so poročali in to, ampak seveda tudi Edvard Kardelj. Edvard Kardelj, karkoli že o njemu mislimo ali mislite, je seveda v tistem trenutku bil tisti, ki je zastopal slovenske nacionalne interese. In slovenski nacionalni interes je bil gotovo za svojimi silami, v tem primeru seveda tudi jugoslovanskimi, oziroma pretežni del moramo reči, seveda, da so bile pomoči, so bile to predvsem jugoslovanske enote, sedeti na nacionalnem, na etnični meji, da tako rečem. Etnična meja pa je bila v našem nacionalnem interesu, kakorkoli je ta beseda zlorabljena. Hvala lepa. Spoštovani, dober večer želim. Kot ste že omenili, prihajam iz Celovca in že nekaj časa se ukvarjam s to tematiko. Sem psiholog in leta 2011 sem začel delati na tej tematiki. Zakaj? Skrati, iskal sem v bistvu temo za zaključek diplomskega študija psihologije, sem pa odkril, da je to v bistvu zelo zanimiva tematika in da res še ni bilo veliko na to napisano, raziskovano, sploh na avstrijskem Koroškem, za koroške Slovence ni bilo veliko napisano. Sam se vidim kot tretja generacija, tako rekoč, žrtev nacionalnega socializma. Moj stari oče je bil partizan z materine strani, drugi stari oče je moral v bistvu bojevati se v Wehrmachti v Nemški. Cela družina moje stare mame je bila izseljena, moja stara mama je bila tudi stara 12-13 let in je v bistvu preživela v nemškem lagerju, ne, v taborišču, nekje v današnji srednji Nemčiji.
Ta zgodba je bila v bistvu prezentna, odkar se spominjam nazaj na najmlajša otroška leta. Sem že vedel o tej zgodbi, o tem izseljeništvu. Vedel sem tudi, da je to tako rekoč nekako malo vplivalo in sem skušal se tako rekoč malo baviti s tem, kako to res vpliva sedaj na poznejše generacije tudi. Da je tako izseljeništvo, da je tako trpljenje, mesece dolgo, leta dolgo trpljenje vplivalo na neposredne žrtve, je v tem smislu jasno. Seveda pa je to tudi ena druga stvar, kako to vpliva na naslednje generacije. Torej, pred skoraj 70 leti je kapitulirala nacistična Nemčija. Človekov sovražni sistem je razpadel. Še danes je težko grozote v svoji celoti razumeti. Dolga desetletja tudi znanstvenost, psihološka znanstvenost, ni imela pravilnih konceptov, da bi preživele žrtve nacizma psihološko zdravila, z njimi adekvatno ravnala. Mislili so, na primer, da so psihične travme rezultat edinstvenih punktualnih dejstev, kar pa mesece ali leta dolgem trpljenju, na primer ujetnikov ali ujetnic koncentracijskih taborišč, nikakor ni ustrezalo. Dolga leta so mislili tudi, da otroci sploh nimajo dolgoročnih posledic travm. Saj bi bile premajhni otroci, da bi se sploh spominjali detajlov. In šele v 1970 letih prejšnjega stoletja je nizozemski psihoanalitik in zdravnik Hans Kelsen izdelal koncept sekvenčne traumatizacije. Po tem konceptu je torej razlikoval tri stopnje ekstremnih stresnih pogojev za psiho. Prva začetna stopna z tako rekoč začetnimi momenti preganjanja. To je na primer čas pred nacionalsocializmom, ko so, za avstrijsko koroško lahko zagovorim, koroški Slovenci že opazili, že čutili, tu se nekaj dogaja, tu pride v bistvu nek sovražni sistem, ki se bo obrnil proti nam. Tudi že prve deportacije so bile v tem času. Druga faza, in mislili bi, da je to glavna faza, ne, je pa bivanje v koncentracijskih taboriščih, v drugih taboriščih, tako rekoč tudi kot mlad človek v gozdu, v partizanih, tudi to je seveda ekstremen stresen pogoj bil za žrtve, ki še danes živijo. In seveda bi mislili, da to je glavni, tako rekoč, stresni faktor. Ampak, in to je zanimiva stvar, je pač, da je predvsem čas po drugi svetovni vojni, po nacionalsocializmu, izredno pomemben za psihični razvoj bivših žrtev. Torej, tretja faza je povojni čas z vsemi težavami ponovne vključitve v normalni družbeni sistem, v normalno vsakdanje. Koroški Slovenci kot bivše žrtve nacizma, namreč tudi po vojni, po razpadu nacionalsocializma, niso doživeli psihične kompenzacije, psihičnega odmora od antislovenizma na avstrijskem Koroškem ni bilo. Tako je leta 1958 in 1959, naprimer pod ogromnim pritiskom tako imenovanih nemško-nacionalnih domovinskih organizacij, bil odpravljen obvezen dvojezičen pouk na jugu Koroške. In seveda, koroški Slovenci smo to doživeli kot neke vrste kompenzacija, neke vrste tudi znak, da pač bo boljše, ampak samo 15 let po koncu druge svetovne vojne, niti ne 15 let, so ta dvojezičen pouk spet odpravili. Tako imenovani Ortstaffelsturm je bil leta 1972 in je bivše žrtve nacionalsocializma vrgu nazaj v pretekle čase. To pomeni, iz psihičnega vidika 30 let ali skoraj 30 let po koncu druge svetovne vojne Ortstaffelsturm vso vidno dvojezičnost na Koroškem se odstrani iz avstrijske Koroške in bivše žrtve nacionalsocializma je to vrglo spet nazaj v stare čase. Mislili so, da so spet v nacionalsocializmu psihično in emocionalno. Temu masivnemu napadu na dvojezičnost avstrijske Koroške je sledila desetletje trajajoča javna debata o dvojezičnem šolstvu. Spet je šlo za šolstvo, spet je šlo za otroke, kajti seveda, če se učiš pravilno slovenščino v šolah, postane jezik funkcionalen, če se otroci tega ne učijo, v bistvu se izgubi funkcionalnost jezika, ne? In slovenščina bi izgubila pomen. Zato je šolstvo bilo tako v bistvu kritično območje vedno spet. Torej 1980. leta spet zelo nekako v znamenju teh diskuzij o dvojezičnem šolstvu na Koroškem. 1970. in 80. leta so stala v znamenju velikih demonstracij za ali proti dvojezičnosti in proti Slovencem na Koroškem. Nešteto manjšinskih
nešteto manjšini sovražnih akcij je bilo sproženih. To so bili tudi časi, ko se je po celi Avstriji v bistvu, ko so se tvorili solidarnostni komiteji, ko je bilo res veliko demonstracij za ali proti manjšino, v bistvu zelo borbena desetletja. Torej še od letu 2006 je tedani deželni glavar Jörg Haider inseriral v vseh časopisih Koroške, Koroška bo enojezična in s tem ponovno hudo prestrašil bivše žrtve. Torej Haider je res tu v bistvu instrumentaliziral strahove bivših žrtev in njihovih potomcev. Nadaljni problem za koroške Slovence je sigurno, da so nekako na Koroškem v Avstriji imeli poseben način spominjanja na nacionalni socializem, na v bistvu tudi drugo svetovno vojno. Posplošeno povedano, sta se na avstrijskem Koroškem in v Avstriji zacementirali dve spominski kulturi. Ena spominska kultura, bistveno večja in mogočnejša, dominirajoča, v kateri so nesramno povezovali in spletli več tematik iz preteklosti, da bi tvorili neko nemško-koroško identiteto. Tako so spletli, na primer, tematiko prve svetovne vojne z baje heroičnim Abwehrkampfom, izid plebiscita 1920, spomin napadle vojake nacionalsocialističnega Wehrmachta in nenazadne povojne poboje antifašistov. Torej vse to najdemo v bistvu spleteno v eno spominsko kulturo, v eno tematiko. Ta nemško-koroška identiteta je obstajala lahko samo zlasti s tem, da lastnih zločinov nacionalsocializma niso tematizirali, da ni prišlo do obravnave tega obdobja. Poleg te spominske kulture, bistveno manjša, nemočna in družbeno povsem spregledana spominska kultura koroških Slovenk in Slovencev in drugih skupin, ki so bile tarče nacionalsocialističnega sistema. Da je antislovenizem še desetletja po koncu druge svetovne vojne bil tako prisoten na Koroškem, sigurno ni prispevalo k boljšem zacelenju psihičnih ran časovnih prič. Tem bolj so se vedno znova počutili tako psihično kot tudi emocionalno postavljeni v stare čase, vrženi nazaj. Traumatične sekvence so bile prisotne, vedno znova so se pojavljale in ponavljale. Sedaj bi rad kratko kaj povedal k transgeneracijskem prenosu travm. Traumatizacije presegajo duševno sposobnost njihovega premagovanja in udirajo tudi v življenja potomcev. Prihaja do specifičnih generacijskih konfliktov. To vrstne prenose travm so raziskovali predvsem s psihoanalizo otrok, judov in judin, ki so preživeli holokaust. V nadaljem bodo predstavljeni najpomembnejši mehanizmi predajanja travm iz ene generacije v drugo. Molk je ena taka zelo važna, v bistvu en tak zelo važen mehanizem. Znanstvena literatura, psihološka, pogosto omenja pakt molka. Da so ljudje svojim potomcem zamolčali doživete grozote v nacionalsocializmu, je poskus zaščite. Poskusali so torej zaščititi tako sebe, kot tudi naslednjo generacijo, s tem, da se ni govorilo o teh hudih, groznih v bistvu stvarih, ki so jih doživeli. V tem smislu moramo njihov molk razumeti tudi kot dosežek zrelosti. A kljub molku so potomcem ta huda doživetja znana. Preteklost odzvanja v vsakdanjosti, čeprav se o njej ne govori. Izraža se v gestah, namigih, ponavljajočih se prekenitvah pogovorov ob določenih temah ter v konkretnih vedenskih vzorcih, ugotavlja Gabriele Rosenthal, ki se s tem zelo ukvarjala. Takšni vzorci so na primer nenehna premraženost stare mame, ki svoje vnuke tudi poleti dobro oblači. Stalni strah, da bi lahko v hiši zmanjkalo kruha, pa tudi panika, da bi kruh lahko splesnel in postal neužitni. To je opisala Gabriele Rosenthal, to sem tudi jaz našel potem v svojih intervjujih s starimi ljudmi na Koroškem, na avstrijskem Koroškem. Znanstvena literatura torej opisuje, da imajo ponavljajoče se fantazije otrok preživelih velikokrat opravka z zamolčano družinsko preteklostjo. To pomeni, te fantazije v bistvu, ki imajo potomci, imajo nekako za opravot s tem, o katerem časovni priče ne govorijo.
Neizpovedani deli družinske preteklosti imajo veliko krat večje posledice kot izpovedani deli preteklosti. Nasprotni ekstrem so pa seveda starši ali stari starši, ki svojim otrokom pripovedujejo vse in tako iz njih nezavedno delajo auditorij za psihično ponavljajoče se grozne izkušnje. To je seveda tudi treba razumeti, če je psihična travma tako huda, včasih človek ne zna drugače, kot da o tem enostavno govori, vedno spet se ponavlja. Seveda pa to učinkuje na potomce. Zlato sredino med pripovedovanjem in molkom je v družinah preživelih, tako piše Kurt Grünberg, Nemec, ki je to raziskoval, Judje, redko najti, torej redko najdemo zlato sredino. Drugi mehanizmi prenosa travm so na primer opisani od Ilane Kogaj ali Kogan, ki je sama delovala v Izraelu. Ona opiše štiri mehanizme, na primer traumatizacija zaradi izrabe otroka kot sredstva za ponovitev travme. Kadar preživi iz holokausta z otroki, kadar preživeli iz holokausta z otroki delijo občutke žalosti in agresije, ki jih ne morejo zdržati v sebi. Torej, na kratko sem to že omenil, ne. Človek sam ne zna tega obdržati v sebi, zaradi tega deli to s potomci, ki pa spet ne znajo s tem ravnati, seveda. Drug tak faktor je na primer traumatizacija zaradi emocionalne nezmožnosti staršev. Kar se otrok poenoti s traumatiziranimi starši s ciljem, da zanje emocionalno skrbi. To pomeni, če so starši res emocionalno tako pokvarjeni, bi zdaj rekel, da za otroke ne znajo adekvatno skrbeti. Tako da morajo otroci prevzeti v bistvu nalogo za starše. C, to je tretja tak faktor, traumatizacija zaradi fantazije, tudi to sem že kratko omenil. Kadar otroci v svojem neskončnem trudu razumeti starše, skušajo sami doživeti to, kar so doživeli starši. Traumatizirajoče sekvence si otrok ustvari sam svojo fantazijo. Torej ta fantazija, ki je res takšna. Če otrok ne izve veliko o tem, fantazira in fantazija je deloma še hujša, kot da bi otrok izvedel resnico. Traumatizacija zaradi izgube individualnosti je zadnji tak faktor, kadar otrok žrtvuje svojo individualnost, da lahko skupaj s preživelimi starši deli fantazijo čudežne obnove izgubljenih objektov, na primer umorjenih oseb. Torej, to je zdaj opisano na tem ekstremnem primeru holokausta seveda. Ampak podobne sekvence smo našli tudi v svoji raziskavi na avstrijskem Koroškem, na manjšini koroških Slovencov. Izsledki, sedaj bi še kratko govoril o izsledkih. Vračam se spet direktno na Koroško, avstrijsko Koroško. Kot enega izmed najbolj izrazitimi učinki holokausta in nacionalsocializma poudari Gabriele Rosenthal bližino s preteklostjo. In to skupaj z močnjo medgeneracijsko vezjo. Pred ozadjem pričujoče študije, ki sem jo naredil, to lahko potrdim tudi za koroške Slovence. Generacijska vez med prvo in drugo generacijo koroških Slovenk in Slovencev je namreč nadpoprečno tesna. To pomeni prva generacija, to so časovne priče, druga generacija njihovi starši, ki so danes med 50 in 60 let stari. Ta generacijska vez med tema dvema generacijami je zelo nadpoprečno tesna. Druga generacija, torej srednja generacija, je zlasti v želji, da bi se emocionalno uživela v starše, jih psihološko bolje razumela, neposredno prevzela politični in kulturni boj za obstoj slovenske besede na Koroškem. Predstavljamo se to lahko tako, da so časovne priče v bistvu mislile, da se tako rekoč, da je tu v bistvu velik strah za obstoj slovenske besede na Koroškem in potem, ko so bili njihovi otroci nekako sredi življenja, tudi v študiju, se je antislovenizem podaljšal na Koroškem. To pomeni, otroci so antislovenizem 1970 in 80 letih na avstrijskem Koroškem doživljali kot podaljšek nacionalsocializma, kot neposredni podaljšek nacionalsocializma. Zaradi sociopolitičnega ozadja so na Koroškem za tak boj vedno znašli realne potrebe in začarani krog se je znova zavrtel. Tako za prvo, kot tudi za drugo generacijo, ki je vojne ni neposredno doživela, je bilo v vseh letih po drugi svetovni vojni, po nacionalsocializmu, težko najti psihično kompenzacijo psihičnega odmora,
se je vedno znova vzplamenel narodni konflikt. Vedno znova je preteklost iz druge svetovne vojne in nacionalsocializma dohitela vsakdanje življenje. To psihično kompenzacijo, kompenzacijo skuša se re tretja generacija, današnja mladina, pred ozadjem danes prevladujočega diskurza sprave in pomirjenja konflikta, najeti v želji po normalnem življenju. V intervjuju mi je omenila ena pripadnica današnje slovenske koroške mladine, saj ne more biti vso življenje samo boj, boj, boj za nekaj. In to po mojem zelo dobro nekako pokaže, kako današnja mladina misli. Vidi, kako so se starši svoje življenje dolgo borili za slovensko besedo na Koroškem, vidijo, kako so starši še trpeli zaradi posledic nacionalsocializma in sami si mislijo, jaz bi rad normalno živel v bistvu. In ta mlada pripadnica je to zelo dobro izrazila. Kar je danes še potrebno, po mojem, je približevanje raznih pripovedi zgodovine in preteklosti na Koroškem. Kot rečeno prej, ko sem omenil to, da se spominjanje in spomin koroških Slovencev bistveno razlikuje od spominjanja in spomina nemškega prebivalstva. Pri tem je pomembno, da se obvezno izogibamo skozi desetletja uveljavljenemu dominiranju ene verzije preteklostjo nad drugimi, kar gotovo negativno vpliva na približevanje. Naj bi nastal spomin, ki vključuje namesto, da izključuje manjšino, na primer, ki tudi dovoljuje ambivalence ali določene ambivalence. Spomin, ki presega nacionalne in etnične meje, brez zatajevanja in molčanja, zdaj v bistvu več kot 70 let pozneje bi si to želel. Trenutno kaže veliko pravilno smer, koroška spominska kultura v Avstriji se že bistveno spreminja, a dela je še. Hvala lepa, upam potem na dobro diskuzijo.